Pri našem študiju pravzaprav uporabljamo več okolij, raziskujemo odziv rastline in biologijo mikroorganizmov v laboratorijskih pogojih, v komorah, ne, kot ste videli, pod zelo kontroliranimi pogoji. Seveda je pa pomembno tudi, da te ugotovitve preverimo v pogojih, ki so bliže naravi. In prav to omogoča ta nova infrastruktura, raziskovalni rastlinjak, ker bomo lahko rastline gojili bolj naravi podobnim pogojem in preverjali izsledke, ki jih dobimo v laboratoriju. Trenutno so tam rastline, na katerih želimo pogledati, kakšne bolezni so prisotne. To so že stara drevesa in to je pač nekaj, kar teče v povezavi z botaničnim vrtom. Oni izmenjujejo rastlinski material in to na velike razdalje z drugimi botaničnimi vrtovi, zato je zelo zanimivo, kakšen material pride sem in kakšen se odpošlje. Tako da je ta segment zdravstvenega varstva rastlin tudi za njih zelo pomemben. Tukaj si obetamo še več sodelav, kot smo jih imeli do sedaj. V Evropi je trenutno najpomembnejša bolezen, ki prizadane oljke, pa tudi druge rastline. To je bakterijski ožig oljke. Karantenska bolezen, ki smo jo našli šele pred nedavnim v Italiji. Njene posledice okužbe dreves so pa zelo velike, saj so več 100 hektarjev oljk je bilo uničeno v Italiji. In zdaj so ta bolezen se širi. Našli so jo tudi v Korziki, pri nas pa še ne. Problem te bolezni je, da bakterija ne okužuje eno ali pa dve rastlinske vrste, ampak ima kot gostitelja več 100 rastlinskih vrst. Med drugim okužuje tudi vinsko trto in tam, kjer se je bakterija razširila, so morali praktično opustiti gojenje vinske trte. Kot veste, imamo v Sloveniji omejene resurse, možnosti, ki lahko pač posamezne rastline gojimo. Oljke gojimo lahko samo na Primorskem, kar pomeni, da bi se bakterija tam razširila, je oljkarstvo več ali manj zaključeno v Sloveniji. Vinsko trto imamo več možnosti, tako Primorska, Štajerska kot Dolenjska regija. Kljub temu je to tako nevarna bolezen, da se je treba na njo pripraviti. Razviti različne teste, kar tudi pri nas delamo, to se pravi molekularne teste, ki jih lahko delamo tudi na terenu, da lahko hitro ugotovimo vzrok propadanja, ki ga opazujemo recimo na oljkah ali pa na vinski trti, ker seveda podobne bolezenska znamenja lahko povzroči še marsikaj, od suše do kakšnih glivnih okužb, tako da je pravzaprav identificiranje pravega vzroka za propadanje dreves edino možno, da lahko pravilno potem bolezen zajezimo. Če bi pogledali strokovni del, naš izziv je prav gotov ta, da smo se pred nekaj leti začeli ukvarjati s povsem novo tehnologijo, ki nam omogoča iz vsakega vzorca določiti katero koli nukleinsko kislino in posledično jo povezati z lastnikom, to se pravi bakterijami, virusi, sesalci, drugimi živalmi, kar pomeni, da imamo zelo močno orodje, ki smo ga že uporabljali v forenziki naprimer, potem v ugotavljanju raznolikosti bolezni, povzročiteljev bolezni. To nam zelo pomaga potem pri razvoju novih diagnostičnih metod, pri odgovoru rastlin na povzročitelje bolezni. Skratka, gre za neko obliko netarčnega določanja v vzorcih, kar nam odpira zelo, zelo veliko novih možnosti in to je res velik izziv. Saj pri tem treba uporabljati bioinformatska orodja, veliko računalništva je s tem povezanega, tako da imamo močno ekipo. Tako matematike, povezani smo z računalničarji, dela se modeliranje, dela se rudarjenje podatkov in tako naprej. Tako da to je kar izziv, ustvariti en tak, oziroma že je ustvarjen tak interdisciplinarni tim, ki raziskuje skupaj. Kar se pa tiče organizacije pa financiranja, pa kot veste, v zadnjih 5 letih prišlo do velikih rezov pri financiranju znanosti, tako da trenuten izziv je, da se še bolj povežemo s podjetji, kot smo bili že do zdaj, ker pač delamo veliko z našimi podjetji, kot je naprimer Tovarna zdravil Lek, je zelo pomemben partner že dolg časa, Bia Separations podjetje,
druga podjetja, ustanovili smo svoja spin-out podjetje Biosistemika, ki zaposluje naše mlade doktore znanosti, 5 takih in je pač zdaj že staro 6 let in zelo uspešno deluje na globalnem trgu. In seveda tudi s podjetji v tujini, kar tudi že kar nekaj časa poteka.